Zbrali smo se, da se poslovimo od ranjega Lojzeta. Njegova smrt nas je pretresla, toda v veri upamo, da pokojni živi v Bogu, ki nas je ustvaril zase in ki mora edini uresničiti naše najgloblje hrepenenje. V spomin našega krsta in v znamenje upanja, da bo Bog pokojnemu Lojzetu in nam vsem dal novo in neumrljivo telo, blagoslavljam to mrtvo telo v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Molimo, usmiljeni Bog, prosimo te za našega brata Lojzeta. Na zemlji si ga poklical v svojo cerkev. Spremi ga v kraljestvo miru in luči in pridruži svojim svetim in izvoljenim. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Priti od tebe v imenu Urbanističnega inštituta Republike Slovenije in svojem osebnem imenu. Lojze je bil velik človek, pa tudi izjemen znanstvenik, strokovnjak, univerzitetni učitelj, pedagog, direktor Urbanističnega inštituta, predavatelj na domačih in tujih univerzah, mednarodni konzultant, publicist za znanstvene, strokovne in laične kroge, formalni in neformalni mentor, predvsem pa raziskovalec po duši, vedno so ga zanimali novi problemi, inovativni pristopi in praktično reševanje razvojnih dilem. Leta 1951 je končal klasično gimnazijo v Ljubljani. Pozneje je z delom Vprašanje prehrane v luči geografije diplomiral na oddelku za geografijo FIO Prirodoslovno-matematične fakultete Ljubljanske univerze. Leta 1977 je doktoriral na temo Vpliv gibanja kmečke delovne sile na oblikovanje agrarnega prostora, ki je delo je zagovarjal na oddelku za geografijo Filozofske fakultete v Ljubljani. Po krajši zaposlitvi na Hidrometeorološkem zavodu se je leta 1962 zaposlil na Urbanističnem inštitutu, kjer se je tudi upokojil leta 1994. Široko in še sedaj aktualno si je zastavil vprašanja že v svojih prvih člankih v 50-ih letih, kot so erozija prsti, problem našega časa, ribištvo in vprašanje prehrane na svetu, pomen talne vode za gospodarstvo in drugi. V 60-ih letih se je posvetil temeljnim raziskavam z področja geografije,
prebivalstva, izrabe tal in regionalnega prostorskega planiranja. V začetku 70-ih let je začel razvijati sodobno metodološke podprte demografske projekcije, ki so postale ena od rdečih niti njegovega raziskovanja, tako v metodološkem in praktičnem smislu. To so bile inovacije v evropskem prostoru, naj omenim samo nekaj naslovov, projekcije in dinamika rasti prebivalstva Slovenije, demografske projekcije v prostorskem planiranju, regionalne bilance prebivalstva in zaposlenih, priročnik za uporabo demografskih projekcij v prostorskem načrtovanju in druge. Ne spomnim se niti enega občinskega prostorskega plana v Sloveniji, ki se ne bi začel pripravljati brez njegovih skrbno pripravljenih demografskih strokovnih podlag. Delo na problematiki prebivalstva je tesno povezoval z deli, kot so analiza kmečkega prebivalstva Slovenije, analiza ruralnih območij, depopulacija, analiza depopulacijskih območij, opredeljevanje vsebine ruralnih naseljih, usmerjanje in kritična analiza v ruralnih območjih. To je bilo tudi obdobje njegovega pionirskega dela na področju javnega prometa. Naj omenim študije razvoj saobračajnih mreža, funkcionalnost javnega potniškega prometa v Sloveniji, metodologija in analiza avtobusnega prometa v okviru mednarodnega projekta Transportni sistem Slovenije, funkcionalnost javnega potniškega prometa v Sloveniji in številne druge raziskave. Spominjam se, kako res srečen si bil, ko si se razdajal kot vodja raziskovalne skupine, kjer so bili mladi geografi, ekonomisti, arhitekti, matematiki in drugi. Pomagal si nam, da smo hitro razumeli, kar so drugi že napravili, a samo tebi značilnim mehkim pristopom nas usmerjal in tudi prisluhnil našim nadobudnim idejam. Vse si gledal iz ene celostne človeške širine, kjer je eksaktna znanost samo delček razumevanja problemov, praktičnih rešitev in razumevanja sveta. V naslednjem obdobju si nadaljeval to svoje raziskovalno delo, kot so degradizacija, urbanizacija, osnove smotrnega gospodarjanja s prostorom in druga področja. To obdobje, tvoje obdobje, je bilo tudi značilno uveljavljanja sebe, inštituta, mlajših sodelavcev v mednarodno področje, na področju FARE projektov, projektov, ki smo jih izvajali v Sarajevu, Beogradu, projekte, ki smo jih izvajali na neuvrščenih državah, v državah v razvoju. Zlasti si zelo dobro sodeloval v Gvajani, v tropskem pasu, kjer si pripravil sistem socialnih indikatorjev za planiranje v Gvajani. To si napravil na sebi popolnoma svojstven način, ki je bil značilen zate, to pomeni v povezovanju z domačim prebivalstvom, kaj ti le na ta način si dosegel, da so bili ti indikatori uporabni za njihovo delo in za življenje. Tudi po upokojitvi si še vedno aktivno sodeloval z urbanističnim inštitutom pri mednarodnih projektih, ekspertizami na področju prebivalstva, urbanimi simulacijami in drugimi področji.
zaključim z tvojim tekstom, ki si ga objavil pred letom pa pol, vloga demografije pri usmerjanju poselitvenega razvoja. Citiram. Pogledi na načrtno usmerjanje razvoja so se v zadnjih desetletjih precej spremenili. V 70-ih letih je bila pozornost usmerjena v gospodarski razvoj. Kmalu pa se je začela uveljavljati ideja tako imenovanega trajnostnega razvoja, katero bistvo je v tem, da je prihodnim generacijam treba prepustiti vsaj enake, če ne že boljše razmere, kot smo jih prejeli od svojih prednikov. Ohranjanje zdravega okolja je pri tem posebej pomembno. Pojem trajnostnega razvoja nikoli ni bil povsem izdelan. Splošna gospodarska kriza pa je dokaz, da ni prišlo do primerne uskladitve številnih vidikov razvoja. Med njimi je prebivalstvena problematika v najširšem smislu med najpomembnejšimi. Če se vprašamo, kaj naj bi pomenil pojem ustvarjanje boljših razmer, naletimo na zelo različne poglede. Ne gre samo za ohranjanje dobrega naravnega okolja, ampak tudi na vzpostavljanje družbenih razmer, v katerih bodo uveljavljena zdrava načela razvoja. Konec citata. Dragi Lojze, nikoli nisi dosti govoril o sebi in o svojih problemih. Morda premalo. Mi pa smo na vsakem koraku čutili udejanjanje tvojega brezmejnega socialnega čuta in razumevanja. Pogrešali te bomo. Iskreno sožalje izrekam v svojem imenu in v imenu inštituta ženi Dolores, štiri ljuditi, ter vsem sorodnikom in prijateljem. Počivaj v miru. Dragi Lojze, spoštovana gospa Dolores, sorodniki, prijatelji in sodelavci pokojnika. Poslavljamo se od človeka, ki je dal svoj zadnji projekt. Zaključil je zadnji del raziskovalne naloge, ki ima naslov Življenje. Pokojniku ni bilo vseeno. Živel je odgovorno in pošteno življenje, za katerim ostaja lepa in trajna sled, kot se to vedno zgodi za plemenitimi ljudmi. Doživljali smo ga kot blagega in plemenitega človeka, fine občutljivosti za sočloveka, vendar neomajnega, ko je šlo za temeljna načela in vrednote. Poznali smo ga kot zvestega in ljubečega moža ter očeta, kot zanesljivega in iskrenega prijatelja, solidarnega tudi, kadar je šlo za neznance v življenjski stiski. Malo kdo ve, da je Lojze Gosar dvakrat skočil v mrzlo Ljubljanico, da bi rešil utapljajočega se človeka. Bil je resnicoljuben kot znanstvenik in temeljit kot strokovnjak. Poznal je meje znanosti in je ni mistificiral. Meni pa je bil izvrsten mentor. Bil je demokrat in krščanski demokrat, politično načelen kot njegov oče Andrej in vedno spoštljiv do mnenja drugih in drugačnih. Delo za demokracijo in osamosvojitev se je priključil z vsem srcem in z vso strokovno temeljitostjo. Bistveno je prispeval k uvedbi nove lokalne samouprave, ki v številnem temelji na njegovem pomembnem in cenjenem znanju. Lojze Gosar ni bil nikoli strokovnjak, ki bi se loteval samo posameznosti oziroma delnih vidikov. Vedno nas je opozarjal, naj spoštujemo in upoštevamo organsko, celovito naravo sveta, naj, kadar mislimo na ekonomijo, mislimo tudi na socialo, na okolje in na celega človeka in celo družbo. In pri njem smo se naučili tudi tega, da kot je nekaj uspe, ni nujna vedno promocija. Sam je živel zelo skromno. Hvaležen sem mu tudi za delo in zvestobo, ki je kot krščanski demokrat pokazal v sodelovanju z Novo Slovenijo. Kot njegov sodelavec z Urbanističnega inštituta se ne bom spominjal samo skupnega strokovnega dela, oddajanja raziskovalnih nalog in projektov, ampak številnih pogovorov, ki so segli v področja, kjer smo se sreševali in zoreli kot ljudje.
Osebno bi se ti, dragi Lojze, rad zahvalil za mentorstvo, prijateljstvo in sodelovanje. Ob tebi sem se zavedel temeljnih razvojnih dilem in vprašanj povezanih z usmerjanjem razvoja v prostoru, v katerem vedno živijo ljudje. Ti si mi prvi govoril, kaj pomeni šibko veselje do življenja in izračunal, kako bo, ko nas bo premalo. Kot nekdani predsednik SKD sem ti hvaležen za obsežno svetovalno delo, ko je šlo za razvojno strategijo Slovenije, regionalizacijo, demografijo in druga razvojna področja. Ko se odpravljaš v pokrajino, ki jo oko še ni videlo in uho ne slišalo, ti hvaležni želimo, da je zasluženo in večno živaš v Božjem miru. Gospe Dolores, hčerki Juditi, svojcem, prijateljem, želim iskreno sožanje. Dragi bratje in sestre, pojdimo sedaj v Kristusovem miru in pokojnega Lojzeta, ki imamo danes zadnjika po svoji sredi, sprejmimo v našo cerkev. Spoštovani bratje in sestre, spoštovana žena, drugi ožji sorodniki pokojnega Lojzeta, sodelavci, člani Marijinega mira, ki ga globoko nosite v svojem srcu. Tudi sedaj Lojze mogel spregovoriti, bi bila gotovo ena prvih besed to, da besed ta ne govorite o meni. Samo ne govorite o meni. In ko sem premešal, katere odlomke svetega pisma mi je zbral, in ko sem govoril v svetemu duhu, se mi je za evangeljski odlomek odprl današnji, ki ga je prebral njegov sošolec iz mladih let, sem hvaležen, da nam je podelil to besedo. Ja, nebeški Oče, hvala ti, ker prikrivaš to, kar želiš povedati modrim in razumnim tega sveta in razodevaš manj. To je prvi podarek. Gospod Lojze je bil velik po očeh tega sveta, tudi majhen in zato velik po očeh Boga. In to se bom zdelo najpomembnejši. Ne slava, ne naslovi, ne to, kar je bilo narejenega, kar se vidi, ampak to, kar se čuti, kar se doživlja, kar se prija srca. Drugi podarek je, nihče ne pozdrav sina, kakor le oče, in nihče ne pozdrav očeta, kakor le sin in komu hoče sin razodeti. Ko so se pogovarjala, ko je nastala ta njegova zadnja knjiga, uvodnik, ki si jo lahko poznajte, tudi vzamete v obuhodu cerkev, preko najpomembnejše v svetu je prepoznati očeta po sinu na svetu duhu. Zopet beseda, ki je bila izbrana na ključno. Medtem še tretji poudarek današnjega evangeljskega odlomka. Vzemite moja jarma in učite se od mene, ker sem krotak in srca ponižen. Mislim, da bi te besede lahko dal kar meni, usta ne samo Jezus. Kot da bi rekel, dragi brate in sestre, križ, ki vam je naložen, ne otepajte se ga, o tem smo govorili prav na zadnjem srečanju skupine besede življenja, ko smo razmišljali o križu. Ne otepajte se križa. Učite se od mene, tega gotovo ne bi rekel, ampak drugi del stavka, ker sem krotak in srca ponižen in naš milosti mir svojim dušam podrži. Govorim tiho, govorim iz te navzočnosti, ko smo ga danes pripeljali pred tistega, kateremu je pravzaprav posvetil vse svoje življenje in ki mu je bil najdragocenejši. Gospod, ki ni bil samo pot, ni bil samo resnica, ampak je bil njegovo življenje. In ko sem se z gospod Dolores pogovarjala o žalosti in o tem občutju, ki ga doživlja ob izgubi svojega moža, so skupaj ugotovila, da to žalost ne moremo imenovati klasično žalost. Tako žalost, ki jo doživljajo tisti, ki nimajo upanja. Ampak to žalost lahko imenujemo danes ustajenska žalost. Žalost, ki se je že dotaknil prst ustavljega Kristusa. Žalost, skozi katero že zremo,
tisto novo nebo in novo zemljo, ker se uresničuje tiste besede, ne trpljenje, ne bolečina, tudi smrt nas ne more ločiti od Kristusa v nebesu. Prej je bilo tako lepo, če vedo, na vse ima odgovor divove ljubezni. In največji ljubezen, ki ima odgovor celo na glavno vprašanje človekovega življenja, na vprašanje o smrti, je Božja ljubezen. In pokojnilo je zem, je to živelo. Uporabljam besede, ki jih uporabljajo za svetega Jana Zabolska v njegovi življenopisci. In bom samo spremenil ime. Gospod Lorze je živel in delal, kakor da bi gledal in zrnel. Vsi, ki ste ga poznali, se verjetno strinjate s tem. Kakor da bi zrnel. Ni govoril o sebi, ni govoril o svojih delih, ni govoril o svojih znanstvenih raziskavah in doživetjih. Govoril je za Jezusa. Govoril je o Jezusu in govoril je z Jezusom. On je razumel tisto besedo, ki je nekoč izrekel eden izmed znanih njegovih pisnecev Pascal. Ni dovolj govoriti s Bogom, o Bogu. Z Bogom moraš govoriti. In pokojno Lojze je z Bogom govoril. Potopljen v njegovo srce, v njegovo besedo, predvsem po njega samega. O tem bi verjetno danes še pustil govoriti. O drugem ne, vsaj na tem mestu. Velikokrat je rekel, v cerkvi ima edino prvo besedo Jezusa. Drugo je cerkvo domače. Edini, ki lahko govori, bodi si po znanju, tako rad se je pogovarjal z nami, bodi si po največjem daru posvete Evharistiji, je on sam, torej ima on zadnjo in prvo besedo njegovo žrtev in njegovo ljubezen. In ko sem želel strniti vse vtise, poznanstvo z njim, eno leto in pol se poznava, sem pravzaprav preprosto in prisrčno želel povedati, da sem to, kar je pravzaprav bistvo vsakega kristjana, po pokojnem Lojzetu, ki zame ni pokojni. Z gospo sva se dobro zjutraj pogovarjala, da ga čutila. Včeraj zvečer v molitvi breverja je bil zraven. Sva skupaj bolila. O živem Lojzetu lahko rečem samo to, da sem poznan po njem bil bliže Bogu. In to je največ, kar lahko rečem. Doktorski naslov, urbanistični načrti, lokalne naredi skupnosti. Vse to ne potrebuje. Ampak da ti pa nekdo pokaže Boga, ne samo z besedo, ampak da to živi, je pa to največ, kar lahko doživiš, ko se srečaš s človekom. Pravijo, da se vrednost človeka šteje po tem, ali njem začutiš tisto iskro večnosti, tisto kar, ki jo vsi nosimo v sebi, ki se vzburi in v hrebenino naših srti, ko se šrečaš s tem človekom, ali pa ti pusti praznega, suhega. On je enkrat nekoč rekel v enem stavku, na svetu smo samo za eno razlogo, da se po nas ljudje dotikajo Boga. Da se po nas dotikajo Boga. In to lahko v njem rečem. Zato da Božja beseda, ki smo jo danes slišali, duše pravični so v Božji roki. Ja, za koga lahko te rečemo, če ne zavezam? Duša pravičnega je v Božji roki. In tudi trpljenje ga ne zadeva. On je v miru. Verjamemo, da je v miru. In potem se to očudovito berilo iz knjige modrosti prevesi. To je berilo, ki ga apostol Pavel pove svojim prijateljem v Korintu, ki so, bomo rekli, ki jim je vera po smrtno življenje pojednjena, ki so odpali, njihov korak je bil težak, preveč so bili pogrezni v ta svet. Pavel, pa kakor še ni bil, kakor Lojze. Ne v velikih besedah, ampak po tistim, kar je nosil njegovo srce. Ne smrt, ne sovraštvo,
Nekaj drugega me ne more učiti kot Božji ljubezni. To je glavno sporočilo današnje, da slovesom pokojnika Vojzeja. On nam je pokazal, kaj pomeni, da to tudi najhujše stiske, tudi takrat, ko se telo ob bolezni izčrpa, ko je korak majav, ko je težen, ampak je srce živo, ker je polno Boga. Ne smrt, ne trpene, ne bolečina, te ne more odločiti od Božje ljubezni. In tukaj smo kristijani moči. Tu danes pojem. Krima ljubezen odgovor na vse. Še največji odgovor je odgovor na smrt. Zato danes molimo. Zato kristijani nosimo v sebi nekaj, kar bi drugi radi imeli. Koliko ljudi si želi tega? Pa nimajo. Bodi si, da je njihov odgovor sovraštvo do nas, ki ni pravo sovraštvo. Bodi si, da je njihov odgovor jeza. Bodi si, da je njihov odgovor na to večno trkanje, vprašanje. Torej, ste jim pokazali na ovdje, mislim, nobene mržnje, nobene sovraštvo. Je na samo molitev za ljubezen in odpuščanje tega, ki je storil to dejanje. Danes je petek. Ura Jezusove smrti ni na ključi. Pravi, da komor hoče Bog na poseben način pokazati, da ga ima rad, tudi v zadnji mu da, da se od njega poslovimo opet. In to še in boji, ko je sam umiral in klical oče v tvoje roke izročen svoje duše. In pokojno je vzel. Izročen dušo. Tisto, kar je dušo. V enem izmed svojih razmišljanj v uvodniku, pa bi to na koncu rad podelil z vami, je napisal molitev, ki je prevedel iz italijanščine, kot da bi že gledal, kaj se bo zgodilo. Rose del mio vecchio giardino, rože iz mojega vrta. Tako le piše. Mati, prijetno je moliti pred tvojo blago podobo. Kadar sem na kolenih z očmi zazrtimi vate, mi govoriš in jaz razumem tvojo blago govorico. Potem začutim, da mi gre na jok, ne da bi videl zakaj. Tudi med tem sem srečen, kadar rečem, da te ljubim, ko moj pogled išče in najde tvojega. V trenutku, ko nas pleda luna skozi okno, razsvetli svojim prozornim žarkom, kada dojavim se zaspi v rokah žalostnega raka, ko se mrači in nastane tišina. Se moja duša dvigne k tebi, mirna in čista, in začutim, da me prevzame sreča. Mati, kadar bo prišla moja zadnja ura, podobna cvetnemu vencu, ki se sklanja k tebi, to noč, na tvoj oltar. Oh, obrni moj pogled k svojemu sladku na srbiškem usilju in bom zaspal. Zaspal v tvojem materinskem naročju. Ko da bi svetil, je ta molitev postala njegova molitev. Jo, močno te besede. In upamo in verujemo, kar je izrazil te molitvi, da je njegov pogled našel tisti pogled. In se skril v tistem pogledu, ki se ne bo nikoli odmahnil od njega, ki je pogled večne ljubezni. Danes upamo, da tiste besede z večno ljubeznijo predljubim, da ga nisem te zapisal, niso več samo besede. Pridi, dragi in zvesti služavi, umagam se mi zvesti, če se liko da bom postavljen. Pridi v veselje svojega gospoda. Dragi Rose, naj bo to potovanje čim krajše. Živite, da se spočiješ tam, kjer je doma tisto, po čemer si vedno hrpel in to, kar si živel, to pa je ljubezen. Amen.
Dragi Lojze, vsi, ki smo se po Božji milosti srečali s teboj in bili tvoji prijatelji, vemo, da je bil Bog v tvojem življenju na prvem mestu. Leta 1963 si se srečal s karizmo edinosti Marijinim delom. Ko si prišel v stik s skupino ljudi, ki so bili prežeti za živeto Božjo besedo, je to nate naredilo velik vtis. Prav znotraj Marijinega dela sem te imel priložnost pobliže spoznati in kmalo sem se zavedal daru tvojega prijateljstva. Skupaj tavo smo se na tej poti povlagali in čedalje bolj spoznavali, kako nas Bog na izreden način ljubi. Zavestno in z ljubeznjo si objemal križe, saj si se zavedal, da je ljubezen od križanega ključ edinosti, sprave in miru. Zadnjič smo se srečali s teboj pred enim tednom po besedi življenja. Takrat si tudi rekel, kako utemeljena je ugotovitev neke osebe, ki ni katoličanka, a je rekla, sekte se v nekaterih deželah tako širje zato, ker veliko obljubljajo, a nič ne zahtevajo. V nasprotju s katoliško cerkvijo, ki obljublja križ. Nekoč si zapisal, križ je pomemben za vse kristjane in za vse ljudi, ki hočejo dobro. Vsebuje univerzalno, večno sporočilo, potrebno vsakemu srcu. Ko smo se v različnih priložnosti srečevali, si nas bogatil svojo prisotnostjo in modrostjo. Bog je pred tebe med nami ustvaril globoko edinost, ki ti je v življenju pomenila vse. Svoja bogata spoznanja si z veseljem delil tudi z nami v župnijskem pastoralnem svetu, kjer si zauzeto delal, ker nas vrsto le spodbujal in usmerjal z uvodno besedo v župnijskem glasilu, za kar ti je župnija še posebej hvaležna. Bil si osebnost za izredno človeštvo, ki se je žarel in razširjal tudi brez besed. Bil si človek, ki je vzbujal simpatijo in zaupanje. Mnogi, posebno tisti, ki smo bili v kakršnikoli težava ali v krizi, smo se obračali nate. Bil si čisto srcu, človek z dosledno intelektualno poštenostjo in pozornostjo. Bil si eden izmed tistih, ki jih ne moreš ne imeti rad. To je predvsem tvoja žena Dolores, ki je veš čas živela ob tebi in se za tebe ter tvoja hčerka Judita, ki sta bili močno povezani s teboj v edinosti duš, kakršne, tako resnične in preproste, ni lahko najti. Bil si res pravi prijatelj. Znal si vsakega potegniti tisto, kjer je tako najboljša od nas. Ob vsem tem pa si ostal do konca ponižen. Tudi vero, ki se v tebi vse bolj poznala, se doživljal z iskrenostjo, neosiljivo kot osebni zaklad, ki ga je treba skrbno varovati, ne pa razlagati, ki bi ga bilo treba vse posod razključati. Vera je bila nekaj veliko dobrega od kakšne ideologije, s katero bi se ponašali. Tvoja vera je bila preprosta kot vera otroka. Bil si med tistimi, s katerim si dobro povedal v svojo besedo. Od smrt bomo Boga častili v duhu in resnici. V tebi je bilo globoko in dostojanstveno sprejemanje trpljenja, prava krščanska potrpežljivost. Bil si mož vztrajne in zaupne molitve ter velik častilec Marije. Mislim, da tudi za neverujoče tvoje zemljsko življenje hrani seme nesmrtnosti, dediščino, ki ostaja in ki se na nek način prenaša naprej za prihodne čase. To bi bilo veliko takih ljudi, kot si bil ti, ljudi, ki ostajajo vse le pozorni in znajo zares ljubiti, koliko boljši bi bil svet. Kar se sejal, to ostane. Tebi in Bogu smo hvaležni za vse, kar si bil in hvala, ker si živel med nami in z nami.
nagovori Božji blagoslov in vstopi v ta trenutek, ko se postavljamo v pokolje na mesto. Gospod z vami, blagoslovi vas vse mogoče Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala.